Mlada slovenska reprezentanca je odigrala eno pomembnejših tekem v boju za ohranitev stika z vrhom druge kvalifikacijske skupine za uvrstitev na prihodnje evropsko prvenstvo. Irci so bili namreč zadnji tekmec, ki ga je Slovenija v tem kvalifikacijskem ciklusu gostila doma. Osvojene točke pa štejejo tudi v končni seštevek v boju za drugo mesto, ki lahko prinese nastop v dodatnem razigravanju štirih najboljših drugouvrščenih reprezentanc. Skratka tekma, ki je varovanci Primoža Gliha enostavno niso smeli izgubiti in v katero so krenili z jasno željo po čim prejšnjem zadetku. Na pot proti zmagi so naši mladi upi stopili že po uvodnih minutah, najprej s prostim strelom Mihe Zajca, ki je preigral kot. Pravi sprekinitve pa na to tudi prvi zadetek, ki ga je po podaji Zajca iz kota dosegel branilec Kaljarija Luka Krajnc. Pravzaprav je bila uspešna naveza dveh nogometašov, ki sta reprezentančni teden začela v članski izbrani vrsti. 1-0. Slovenci so tudi nadaljevali ofenzivno in nizali napade. Irci niso našli nobene konkretne rešitve. Tudi njihova pregovorna ostrina ni prišla do pravega izraza. Tako sta v 28. minuti kombinirala Kastrevec in Zajec, ki je bil skozi vseh 90 minut glavni motor slovenske ekipe. Nekaj minut pozneje je po protinapadu zaključil Gregor Bajde. Šele v zaključku prvega polčasa tudi prvi strel gostov, vendar pa oddal, da ni povzročil resnejših težav Sorčanu. Prvi polčas sta še z eno dvojno podajo zaključila Kastrevec in Zajec, ki je pomeril preko gola. V uvodnih minutah drugega dela najprej pobuda gostov je bila to zgolj terenska premoč. Slovenija je na 2-0 povišala v 54. minuti. Lonk je podrl krefra in latvijski sodnik Trejmanis je dosodil najstrožjo kazen. Za strel je bil določen Gregor Bajde, ki je dovolj močno udaril po žogi, da je ukanil irskega vratarja. Zdelo se je, da ima Slovenija ob igri tudi rezultat povsem pod nadzorom. Še posebej po izjemni akciji, ki jo je začel Zajc, nadaljeval Črnigoj in zaključil Hotič, ki je bil le za malenkost nenatančen. In potem se je malce zapletlo, ko so Irci vendarle našli vrzel v slovenski obrambi in oddal, da je znižal na 2-1. Namesto izdatnejšega slovenskega vodstva torej nekaj nelagodja. Tudi ob ostrejši igri nekaj prekrških. Vse dvome pa je nazadnje razblinil Miha Zajc z izjemnim prostim strelom, ko irskemu vratarju ni pustil nobenih možnosti. Zadetek, ki je potrdil slovensko zmago in še v lepši luči predstavil Miho Zajca, ki je še enkrat potrdil, da je v odlični formi. Slovenija je do konca uspešno nadzirala dogajanje na igrišču in bila obenem še napadalna. Še dvakrat je poskusil Hotič. Na zadnje strel še enega rezervista Štulca in potrditev pričakovane in vseh pogledih zaslužene zmage, s katero je Slovenija na drugem mestu ponovno prehitela Srbijo. Ja, hvala najprej za čestitke. Ja, seveda, bila je izjemno pomembna tekma, da nas obdrži v igri vse do konca. Jaz mislim, da je bila ena težka tekma danes, bili so Irci zelo čvrst nasprotnik, ampak mislim, da smo se ustvarili več priložnosti, bili smo boljša ekipa in mislim, da na koncu zasluženo zmagali. Ja, res je. Imeli smo že pred tem dva prosta strela, pa sem šel na drugo stativo in je vedno pada tja, tam, ko sem pol tudi zabil. Ampak ni važno, da zabije, glavno je, da smo zmagali danes. Kvalifikacije se bodo nadaljevale in končale jeseni. Slovenijo čakajo še tri gostovanja. Najprej povratna tekma na Irskem, nato v Litvi in zaključek v Srbiji, ko se obeta neposreden obračun za drugo mesto v skupini, oziroma končno seštevanje točk za uvrstitev med najboljše štiri drugouvrščene reprezentance, ki se bodo v dodatnih kvalifikacijah pomirile za zadnji prosti mesti na prvenstvu stare celine prihodnje leto na Poljskem.